Lepo pozdravljeni. Moje ime je Nejka Štiglic, prihajam iz Savinjske doline in sem avtorica romana Drugačna barva neba. To je moj drugi roman, njegovo izdajo pa je omogočila založba Primus. Zadnja leta sem opažala, kako se vsakodnevne pogovore vedno pogosteje vpletajo ideje o koncu sveta. Te ideje so spodbudile nastanek romana. Drugačna barva neba je prvi del serije knjig Drugačne barve, ki so časovno postavljene v ne preveč oddaljeno prihodnost. Vsebina romana temelji na življenju po svetovni katastrofi, navkljub težji temi pa ohranja lastnosti lahkotnejšega ženskega romana. Roman se osredotoča na dva glavna junaka, ki izmenično pripovedujeta svojo zgodbo. Mija je samohranilka, mati treh otrok, ki se prvič po moževi smrti odloči dopustovati v tujini. Z vsem srcem verjame, da je ljubezen ključ, ki odpira vrata v prihodnost. Josh je eden od privilegirancev, ki jim je znano, kakšna katastrofa se obeta in kakšne bodo posledice. S hčerko prispeta na manjši otok, ker je na njem zagotovljena predvsem varnost. Prepričan je, da bosta denar in diplomacija rešila svet. Poveže ju niz eksplozij. Mija potrebuje nov dom za otroke. Josh hišo ima, a bi mu prav prišla pomoč pri gospodinstvu in vzgoji hčere. Zato na majhnem izoliranem otoku združita moči. Skrbeti za številno družino in obenem najti svoje mesto v nenavadni skupnosti ljudi, ki jo sestavljajo domačini, naključni turisti, vojaki in posamezniki, za katere se zdi, da vedo več o svetovni katastrofi, kot so pripravljeni priznati, nikakor ni enostavno. Že samo preživeti je izredno težko. Zato si Mija in Josh nikakor ne želita dodatnih zapletov. Toda vodja vojaške enote ima svoje načrte. Največje presenečenja pa jima pripravijo njuni srci. Drugačna barva neba je roman o medosebnih odnosih. To je ljubezenski roman. Je ljubezenska zgodba polna tako žalostnih kot zabavnih trenutkov. Upam, da boste v branju uživali.